To je pa nekaj novega, ne? Ne povem vam, zakaj sem tak lepo oblečen. Boste videli. No, zdaj vam je jasno, zakaj sem v reklico, ne? Ker Mercedes za 600 verjetno ne vi, ne jaz ne bomo zlepa imeli v garaži, ne? Zato sem priletel v Maribor, da se bomo s tem avtom malo zapeljali. Prijatelj Tadej me je povabil v Maribor, ker je popravljal Mercedes 600 avstrijskega lastnika. Letališče Zagreb, prosim. Veseljem. Zdaj imam nekaj za prebrati, pa se bom malo zaprl. No, takle so se pa včasih gospodi vozili. In vam povem, zelo fajn so se imeli. Pri Mercedes-Benzu so leta 1963 javnosti predstavili limuzino, ki je ni bilo mogoče uvrstiti v nobenega od avtomobilskih razredov. Že v osnovi je bila dolga dobrih 5,5 metrov, podaljšana, pullman pa 6,2 metra. Poganjal je 8-valjni motor, potnike pa je razvajala z do takrat nepoznanim luksuzom. Od nastavljivih zadnjih sedežev do ličnega bara, klimatske naprave in pomagal na hidravlični pogon. V Mercedesih 600 so se vozili državniki, direktorji korporacij in številni zvezdniki. V obdobju 1964 do 1982 so jih izdelali vsega 2677. Od tega 2190 s krajšo medosno razdaljo in presrečen sem, da mi je uspelo priti za volan enega izmed njih. Danes vrhunski primerki zlahka presežejo vrednost 200 tisoč evrov in največkrat so naprodaj na dražbah. Ni čudno, da preživele limuzine skrbno obnavljajo. V Mercedesovem oldtimer centru v Fellbachu so za vozila, ki jih popravljajo, za pogonski sklop izdelali nosilno ogrodje. Tistim, ki smo živeli v Novi Jugoslaviji, so ti avtomobili še posebej poznani, saj jih je predsednik Tito v svoji floti imel kar 7. 6-vratne limuzine, tudi zložljivo streho Landaulet in ta kratek oklepni model, ki je bil do leta 2024 na ogled v Beograjskem muzeju Bratislava Petkovića. Za začetek je za volan sedel Tadej, sam pa sem užival na zadnjem sedežu. Povedal je, da gre za res veliko limuzino, ki pa je izjemno okretna in ima glede na veliko težo odlične vozne lastnosti. In res, motor slišiš le pri pospeševanju, med običajno vožnjo se malce slišijo le transmisije. Zunanji hrup pa do potnikov ne pride. Zračno vzmetenje poskrbi, da je vožnja podobna tisti z letečo preprogo. To je bilo srečanje s starim znancem, saj sem ta avto prvič videl v Avstriji pred 13 leti in še vedno je v enako dobrem stanju. Seveda sem si ga želel pognati in tudi ta trenutek je napočil. No pa dajmo probat, kako to zgleda. Tam da naš. No. Sedež je čist nazaj, sam zgleda, da so vozniki od 63. leta, ko so tale avto ko so ta avto zasnovali,
pa vseeno vozniki malo zrasli, ali mogoče so pa jaz izjemen. Odpeljal sem se in užival v tihi in mirni vožnji. 250 konj pod motornim pokrovom ni namenjenih drvenju. Nato je za volan spet sedel Tadej in povedal: Kot vidite, kot lastnik se tu zadaj voziš, ker za volanom si zgolj zaposlen. Na koncu je zapeljal v delavnico, da pokaže posebnosti tega avtomobila presežkov. Za tole zadevo pa težko rečem, da je motor. Prej je to 8-valjni agregat. No, lahko berem. Če bi imel glas, bi lahko tudi pil. Na sredini pred zadnjima sedežema je namreč hlajen minibar. Kaj mi manjka? Manjka mi predvsem ene par centimetrov prostora za noge. Tole je očitno različica za direktorje. Državniške, podaljšane pullmani imajo več prostora. Takole se odpira stransko okence na prednjih vratih. Antena je motorizirana. Vzvratni ogledali nastavljivi od znotraj. Armaturna plošča je čista klasika, lepa in pregledna. Radio je pri vozniku, a postaje izbirata pomembna potnika na zadnjih sedežih. Če je šipa med prednjimi in zadnjimi sedeži zaprta, gospod zadaj vozniku daje napotke z mikrofonom. A lahko prosim malo hitrej, zdaj se nam bo pa že pošteno mudilo. Pokrov prtljažnika se dvigne v pritisku na gumb in prav tako zapre. Zadnji luči sta videti majhni, a dejansko merita skoraj 40 cm. Še številka na levi strani pokrova prtljažnika je večja, kot smo vajeni. Za konec zgodbe o avtomobilu presežkov pa še tole. Izvolite, gospod. Nasvidenje. No, nekaj ne smem pozabiti. Pri tem avtu nikoli ne smete jeti po prednji strani, ko zaprete ali pa odprete vrata za potnika, ampak morate jeti vedno zadnje strani. Pa lep pozdrav.